Hvala lepa, Ana. Tole in še mnogo več bo mogoče zadnjega maja videti v Mariboru. Tukaj bo namreč gostoval plesno-glasbeni avtorski projekt Belly Dance Evolution. Več o tem pa z mojima gostjema, Ksenijo in pa Ano. Dobro jutro še enkrat obema. Videli smo lahko nekaj tega, kar bo možno v večji, impozantnejši obliki, predvsem pa v primernejšem ambientu, v poznih večernih urah, videti tudi v SNG Maribor. Kaj sploh prinaša Belly Dance Evolution? Belly Dance Evolution je avtorski projekt svetovno znane zvezde Džiline. V bistvu je to en njen projekt, kjer ona zbira mlade talente, bi jaz temu rekla. Namreč v tem projektu pleše 12 izbrank, ki jih vsakič izbere na novi audiciji, in ena izmed teh je bila tudi Ana in seveda še ena plesalka, Nika Mlakaris. Torej smo imeli 2 Slovenki že izbrani na audiciji. To pomeni, da smo Slovenke dobre orientalske plesalke. Ampak vendarle, Ana, ti ne boš potem plesala v Mariboru konec maja? Ne, jaz sem se prijavila samo za audicijo v Nemčiji, kjer je bila v bistvu evropska premiera. Teda samo za tisti šov, ker nimam zdaj časa, nisem v Sloveniji v bistvu, tako da. Sicer pa sama predstava nosi naslov Dark Side of the Crown oziroma Temna stran krone. Gre dejansko za zgodbo, ki združuje ne samo orientalski ples, temveč tudi sodobni ples konec koncev. Ja. V bistvu v tem projektu pleše 6 standardnih svetovno znanih orientalskih plesalk in pa 2 zelo dobra hip-hoperja, ki sta v bistvu stražarja v tej zgodbi. In zraven je še tolkalec. Mislim, da v Mariboru prideta 2 dodatna še, tako da bo spektakl malo večji. Je pa resnično, zgodba ima, predstava ima vsebino, torej gre za eno skrivnostno zgodbo, spletk in umora. In na koncu bomo zvedeli, kaj se bo zgodilo. Ne smemo povedati, kaj se bo zgodilo, da bodo ljudje prišli na predstavo. V čem sploh je čar orientalskega plesa? Pri nas smo navajeni ali pa v zadnjih letih slišimo za številne delavnice orientalskega plesa, takšne in drugačne. V čem je razlika med temi delavnicami, njihovimi produkcijami in konec koncev predstavo Temna stran krone? Jaz bom tako povedala, naslednji teden se bo zgodil zelo veliki orientalski spektakl v Mariboru z šovom in z delavnicami. Torej, Džilina prvič prihaja v Slovenijo. To je ženska oziroma orientalska plesalka, ki so Slovenke po celi Evropi hodile za njo in na njene delavnice. Zdaj imamo priliko imeti tukaj. In v bistvu je zelo velika razlika, ker pač pri nas se še take predstave ne delajo. Slovenke ne delamo takšnih predstav za vsebino, ampak delamo pač kot produkcije, kot v tem konceptu. Džilina se je lotila enega čisto posebnega projekta, torej vsebinsko orientalski balet. Naše gledalke in gledalci tudi vidijo nekaj utrinkov iz predstave, ki je, kot rečeno, svojo evropsko premiero doživela v Evropi. V Slovenskem narodnem gledališču bo sama premiera. So karte še na voljo? Je zanimanje takšno, da so prišle? Ne, kart še je nekaj, tako da mislim, da vsaj tisti, ki bodo se še danes odločili in prišli po karte, jih bodo dobili, lahko jih dobijo tudi pri nas v Hiši Zahir, drugače pa na Eventimu oziroma na njihovih prodajnih mestih vse posod so karte. Tako da, četrtek 31. smo vsi v gledališču. Tako, še preden rečemo tudi kakšno o delavnicah, pa čas, da privoščimo našim gledalkam in pa gledalcem nagradno igro. Tudi tokrat čakajo na vas šumenke, gnojilo v obliki šumenk Plantela podjetja Unichem v novi nagradni igri, ki spominja na vislice, pa na nas čaka profesor Abecednik. In profesor Abecednik nam je za danes zadal nalogo, da odkrijemo, katero besedo je skril ali pa po kateri besedi nas sprašuje. In ta beseda je povezana z glasbo, s področjem glasbe. No pa kar najbolje, da potrkamo gospodu Abecedniku oziroma profesorju Abecedniku tudi na vrata in preverimo, kaj neki zahteva od nas. Takole, gospod Abecednik je že pri tabli in sprašuje nas po besedi s 5 črkami, zadnja črka pa je N, beseda pa je povezana s področjem glasbe. In v tem trenutku lep pozdrav komu?
Ja, dober dan. Pozdravljeni, vaše ime? Marija. Marija, eno črko iščemo, oziroma črko, ki jo boste podali, jo bomo ustavili, če bo pravilna. Imate še eno možnost, če ne se bomo žal poslovili. Katero črko? A. A. Poglejmo, kaj pravi profesor abecednik o črki A. Pravi, da je ni v tej besedi. Več sreče prihodnjič. Iščemo torej besedo s 5 črkami in zadnja črka je N. Z področja glasbe pa je tale beseda. Še samo minutko in 15 sekund imamo torej na voljo. Glasbilo, pravi gospod abecednik, v pomoč, da iščemo. Lep pozdrav komu? Dober dan, Pavla. Pavla, pozdravljeni. Črko, ki jo predlagate? E. E. Črka E, kaj pravi gospod abecednik o črki E? Pravi, da je še eno črko. R. R. Iščemo torej glasbilo in za črko R gospod oziroma profesor abecednik pravi, da je ni v tej besedi. Žal, več sreče prihodnjič. Nasvidenje in lep pozdrav. Iščemo torej besedo z področja glasbe ali pa glasbilo, pravi gospod oziroma profesor abecednik, da iščemo, katero glasbilo neki bi lahko bilo. Tole vas sprašujemo. In lep pozdrav, kdo je z nami? Rozika. Rozika, pozdravljeni. Hitro črko, preden se naš čas izteče. Črka. F. Kako? C kot Celje? Ja, ja. C kot Celje. Poglejmo, kaj pravi profesor abecednik o črki C. C-ja ni, žal, Rozika, in tudi naš čas se je iztekel, tako da žal bo gospod oziroma profesor abecednik pokazal, da je bil to boben. Boben smo iskali in nagrada ostane pri profesorju abecedniku vsaj za enkrat, torej poraz in več sreče prihodnjič. Mi smo še vedno pri posebni produkciji Belly Dance Evolution. Kot rečeno, si jo boste lahko zadnjega tega meseca ogledali v SNG Maribor. Delavnice ste prejle omenili? Ja. Bo tudi možno se naučiti kaj takšnega? Ja. Delavnice v bistvu bo seveda imela Džilina in pa njena pomočnica Heather in Kejši Čaj, ki smo mi videli že pred 2 letoma v Mariboru, članico Belly Queen. In jaz se zelo veselim, da bomo lahko spet slovenske plesalke uživale toliko znanja od takih kvalitetnih učiteljic. Več informacij o delavnicah pa kje najdemo? Na www.zahir.si.com. Tam pa tudi o sami predstavi. Kot rečeno, si jo boste lahko ogledali zadnjega tega meseca v Slovenskem narodnem gledališču. Najlepša hvala, uspešno, Ana, še naprej. Teh gibov, čeprav imam trebuh za to, ne bi ravno ponavljal. Bomo izgubili vse gledalce v temle jutru.